Dober večer, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v večernih novicah Nova 24 TV. Področje sistema plač v javnem sektorju, dvigi plač posameznim skupinam v javnem sektorju, pregon koruptivnih dejanj, organizirani in gospodarski kriminal so bile teme, na katere je danes odgovarjal predsednik vlade Robert Golob. Premier je bil zopet deležen očitkov opozicije in, kot je bilo pričakovati, konkretnih odgovorov ni dal, za nedelujoč plačni sistem pa je okrivil pretekle vlade. Kar se tiče albanske finančne afere, ki je dobila mednarodno razsežnost, je kljub dokumentom, ki dokazujejo koruptivna dejanja, vse skupaj zanikal. Ines Kumalič. Potem, ko so v ponedeljek na poslanska vprašanja odgovarjali ministri, je bil v torek na vrsti še predsednik vlade Robert Golob. Ker je vlada sodnikom in tožilcem podelila dodatek v višini 600 evrov bruto od uveljavitve reforme, se je sprožil plaz vseh ostalih poklicnih skupin. Zaradi tega je poslanca SDS Zvonka Črnača zanimalo, zakaj premier meni, da sodniki in tožilci predstavljajo prioriteto pri urejanju plačnih razmerij. Medtem, ko je zdravnikov bistveno manj oziroma premalo in ljudje čakajo na storitev nedopustno dolgo. Ter kdo in kdaj je sprejel odločitev o podelitvi dodatka sodnikom in tožilcem? Mogoče je en teden ali pa dva tedna kasneje, danes lahko deluje prepočasi, pa vendar, reforme plačnega sistema se nobena vlada od 2008 ni lotila. Zato je klicanje po hitrosti, takrat, ko gre za teden ali dva, pri čemer se nihče tega ni lotil 14 let, res nekoliko smešno. Črnač je ocenil, da odgovora na svoje vprašanje ni dobil. Zato je predlagal, da se o tej temi na naslednji seji državnega zbora opravi razprava. Vladi je ob tem očital, da o plačni reformi trenutno odloča en človek in pozval k širši razpravi in iskanju konsenza. Kot smo napovedali, se plačna reforma prične v letošnjem letu. Vrh koalicije, na katerem bomo obravnavali izhodišča, ki so seveda že pripravljena, bo naslednjo sredo, 1. februarja. Tudi v NSI-ju so po besedah poslanca Janeza Žaklja z zanimanjem čakali na predstavitev izhodišč za plačno reformo na vrhu koalicije, do česar pa ni prišlo. Vaši vladi je v 8 mesecih uspelo, kar bi rekel, neverjetno. Enotni plačni sistem imamo le še v imenu, sam sistem pa je v razsulu, kot ste že sami tudi povedali. Zakaj enotni plačni sistem ne deluje? Tisoč razlogov, verjetno zato, ker je bil že v štartu sprejet tak, da ni mogel delovati v resnici. Danes smo pač na situaciji, ko so vsaka od teh skupin z njim bolj ali manj nezadovoljna. Ker v zadnjih dneh Slovenija polni naslove tujih medijev, je poslanec SDS Žan Mahnič premijeja vprašal, kako je možno, da je GEN-I v času njegovega vodenja svojim hčerinskim družbam nakazal okoli 85 milijonov evrov. Pri tem pa je denar končal pri sumljivih podjetjih. Zanimalo ga je tudi, kako to, da se je za tem denarjem na Kosovu izgubila vsaka sled. In ali premijer osebno pozna Martina Berišaja. In ali je zaradi preiskave od vede generalnega direktorja policije zahteval menjavo na čelu NPU-ja. Prej podjetje GEN-I, danes pa državo razumete kot svoj peskovnik, kjer se po mili volji igrate brez pravil. Ali kot je rekla vaša zunanja ministrica Tanja Fajon, če se posamezniki igrajo monopoli z državnim premoženjem in tako s prstom pokazala na vas, Klemna Boštjančiča, Žigo Debeljaka, Boruta Jamnika in Mateja Narota, zmagovalca ne bo. Vedno znova je fascinantno poslušati vaše konstrukte, ki so v celoti izmišljeni in samo konstrukti. Mahnič je spomnil, da so mediji lani poročali, da se je Golob znašel v mednarodni preiskavi zaradi nakazil podjetja GEN-I v tujino, ter omenil nakazila podjetju MB Consulting in lastnika Berišaja, ki naj bi sproti dvigoval nakazane zneske. Po navedbah Mahniča je iz dokumentov razvidno, da je bil Berišaj finančna mula, ki naj bi denar nosil nazaj Golobu. Nobena gotovina se ni dvigovala iz računov GEN-I-ja. Vse medijske objave na Balkanu, na kateri govorite, so v resnici poslane in citirajo vir iz Slovenije. Ni Slovenija objavljala teh podatkov. Banke v tujini so objavila podatke, kako je praktično do zneska natančno transakcija, ki je prišla iz GEN-I na podjetje gospoda Berišaja, je ta potem šel in to gotovino praktično v istem znesku tudi dvignil. Tako da, gospod predsednik vlade, okrog teh financ se stalno zapletate. Ob tem je Mahnič še spomnil, da se v državah Zahodnega Balkana ustanavljajo parlamentarne preiskovalne komisije. Pri tem pa vsi s prstom kažejo prav na našega premijeja Roberta Goloba.
Poslanci so na ponovnem glasovanju sprejeli novelo zakona o finančni upravi, ki uvaja sporno trajno sledenje blagu zgolj na podlagi odločitve predstojnika finančne uprave in brez zunanjega nadzora. Podporo so mu namreč v zadnjem trenutku poleg Gibanja Svoboda zagotovili tudi v Levici. Po vetu državnega sveta decembra lani je bila za potrditev novele potrebna absolutna večina, torej vsaj 46 glasov poslancev, novela pa jih je dobila 48. Niso pa prepričali socialnih demokratov, ki so se glasovanje vzdržali. So se pa v Gibanju Svoboda in Levici hkrati zavezali, da bodo sporni člen poslali v ustavno presojo s predlogom za začasno zadržanje. Sedaj se postavlja vprašanje, ali je takšen postopek sploh dopusten, saj po členu zakona o ustavnem sodišču predlagatelj ni upravičen vložiti zahteve za oceno ustavnosti predpisov in splošnih aktov, ki jih je sam sprejel. Poslanke in poslanci so danes s 55 glasovi za in 29 proti potrdili listo 9 ministerskih kandidatov, ki bodo z reorganizacijo vlade zasedli ministerske stolčke. V koaliciji so s kadrovskimi rošadami zadovoljni, v opoziciji pa ocenjujejo, da širitev ministerskega zbora ne bo povečala učinkovitosti vlade. In med tem, ko je bilo pričakovati, da bodo poslanci koalicije branili razširitev vlade, pa so v poslanski skupini SDS bili zelo ostri. Reorganizacija vlade namreč prinaša nejasnost združevanje in prenašanje področji med ministrstvi, med njimi pa je smiselnih združevanj zelo malo. Povečanje ekipe ministrskega zbora je nepotrebno zaradi reorganizacije, bo prišlo tako do zaposlitev novih ljudi, potrebne pa bodo tudi prenove in dodatna finančna sredstva. Tudi v Novi Sloveniji menijo, da bi na prvem mestu morali biti optimizacija in racionalizacija dela javne uprave, a da aktualna vlada dela ravno obratno. Deveterica novih ministrov je že zaprisegla pred državnim zborom, še danes pa naj bi se sestali na seji vlade. Energetska kriza ostaja skrb vseh državljanov, ki se iz meseca v mesec soočajo z višjimi položnicami za električno energijo in ogrevanje. Zaradi visokih cen elektrike pa trpijo tudi slovenski gospodarstveniki. Vladni ukrepi namreč zaenkrat niso izrazito pripomogli k reševanju te krize, so pa pripomogli k poslovanju državnega električnega podjetja GEN, ki je v lanskem letu povečal prihodke kljub prepolovljeni količini prodane energije. Poroča Arjen Sajovic. Skupina GEN je kljub energetski krizi imela za seboj po besedah generalnega direktorja krovne družbe GEN Dejana Parava na poslovno uspešno leto. V letu 2022 so kljub enkrat manjši prodani količine električne energije imeli večje prihodke kot leto predtem. Smo ustvarili za preko 4 milijarde evrov prometa, seveda nad planom, zaradi tega, ker so cene poskočile, kljub temu, da smo obseg znižali, a ne, smo dejansko dosegli pač velik promet. Na drugi strani smo pa realizirali 32, to je zdaj ocena, pardon, 23 milijonov čistega poslovnega izida. Planirali smo sicer 60, ampak še vedno kljub tem zaostrenim razmeram smo poslovali pozitivno. Razlog za pozitivno poslovno razmerje se seveda pripisuje skokovitem porastu cen energije na trgu v preteklem letu, katerega pri GEN-u pripisujejo energetski krizi. In če smo prej bili s cenami na nivoju 50 evrov, smo vrh dosegli pri 1000, to je 20-kratnik tega. Pri plinu iz nekaj okrog 10 evrov smo prišli na 300 evrov. Skratka, čisti black swan efekt, ki je dosegel svoj vrhunec v avgustu, potem so se stvari mal umirile, zdaj, kot vidite, v zadnjih par tednih so se pa precej umirile. Še zmeraj smo na približno 3-krat do 4-kratniku tistega, kar je bilo v preteklosti. Kot razlogi za rast cen so ob sušnem poletnem obdobju bili navedeni še vojna v Ukrajini in težave v francoskem jedrskem sektorju. Glede na to, da je Slovenija z električno energijo pretežno samooskrbna, sklicevanje na mednarodni trg vzbuja pomisleke. Po besedah Paravana je zaradi stanja na trgu vladala skrb, da se obdobja ne bo uspelo prebroditi pozitivno, a državni GEN je s pomočjo vladnih ukrepov uspešno prebrodil ta energetski vihar. Uvedli so različne programe pa zaveze vezano na zmanjševanje rabe energije, zaveze popolnjeno skladišč, posegli so tudi na trg vezano na različne načine s kapicami in tako naprej, ampak ne glede na to, trg je odreagiral in vidite, kakšna je bila gibanje dnevne cene na trgu v letu 2022. Spravi, če je bilo to neko normalno stanje v preteklosti, vidite, s čem smo bili soočeni v lanskem letu.
Poprečna cena je bila tam reda 300 evrov na megavatno uro. Te visoke cene so imele seveda izjemno negativen vpliv na slovenske gospodarstvenike, ki so v preteklih mesecih večkrat opozorili na neprimerno visoke cene, a pri Genu so mnenja, da so si težave v veliki meri gospodarstveniki zakuhali sami z odlašanjem nakupa energije. Dva razloga. Prvič, zato ker že znotraj konc leta 2022, ko so zakupovali ceno za leto 2022, so bile cene više. Druga stvar je pa, da se je kar nekaj odjemalcev odločilo, da ne bo cene zakupljene šlo v dobri veri na spot market, zato ker so pričakovali, da sej so cene nerealne, pa bojo se sesule. No, v resnici so še nekajkrat šle navzgor in zato so tudi nekatera podjetja lani imela izjemno težko leto in dejansko tudi posledično utrpela škodo. V obdobju Golobove vlade pa Slovenija po višini cen energije kotira v sam vrh EU. Kljub temu, da po navedbah strokovnjakov proizvajamo relativno poceni električno energijo. Te visoke cene so prizadele vse državljane, a z zamrznitvijo cen gospodinstva pod mejo cenovne regulacije je samo oklicano cenovno najbolj konkurenčno podjetje Gen v preteklem letu izkusilo velik porast odjemalcev. S tem porastom cen so nekateri dobavitelji začeli dvigati cene, nekateri so zapustili trg, če se spomnite Telekoma, nemški E.ON in takrat so potem odjemalci masovno hodili k nam je prišlo več kot 70 tisoč odjemalcev. Za te odjemalce mi nismo imeli zakupljene energije na zalogo, zato smo morali dejansko kompenzirati, predvsem to so dejansko na Geniju uspeli skompenzirati iz boljših rezultatov na trgovanju. Kljub začasnim nižjim cenam pa so se po povečanju števila uporabnikov cene skupine Gen z novim letom uskladile z uredbo Golobove vlade. Ob visokih cenah pa se še vedno plačuje zelene dajatve, ki so namenjene zelenemu prehodu. V Genu so mnenja, da bi bil sestavni del tega prehoda izgradnja drugega nuklearnega reaktorja, za katerega je prejšnja vlada že izdala energetsko dovoljenje. A ne skladja v vladi v zvezi z jedrsko energijo bi lahko pripeljala do novega referenduma, ki so v preteklosti že zadrževali časovno primerno izgradnjo kritične infrastrukture. Ljubljanski mestni svet naj bi na včerajšnji seji razpravljal o predlogih opozicije. V zahtevih za sklic je bilo najti predloge, da naj odbor za zdravje in socialno varstvo pregleda plače v zdravstvenem domu Ljubljana, po potrebi predlaga izboljšave in zvišanja plač, pripravi ukrepe, s katerim se zagotovi osebnega zdravnika vsem prebivalcem Ljubljane. Do razprave pa na izredni seji sploh ni prišlo, saj jo je preprečil samo Logar iz Gibanja Svoboda z argumentom, da je bilo slišanega že dovolj. Seje je na to bilo konec, pri vsem skupaj pa se zastavlja vprašanje, ali svetniki in svetnice koalicije sploh razumejo namen volitev v občinski svet in vlogo opozicije. Poglejmo odziv župana Jankoviča. Zaradi nevzdržne situacije v zdravstvenem domu Ljubljana je 16 mestnih svetnikov zahtevalo izredno sejo. Po besedah predlagateljev, trenutno vodstvo ne more celovito in nepristransko izvesti sanacije in potrebne spremembe zdravstvenega sistema v Ljubljani, saj so zavod pripeljali v trenutno stanje. Župan Janković je na svojem ima mandat že 16 let in je objektivno odgovoren za stanje zdravstva v Ljubljani. S ostalimi mestnimi svetniki in svetnicami smo vložili pobudo sklic izredne seje in pričakujem korenito razpravo na to temo. Predstavili bomo 13 sklepov, s katerimi izboljšali in zdravje meščanov in s tem tudi omogočili, da bi imel vsak meščan svojega osebnega zdravnika. Svetniki Gibanja Svoboda so na ponedeljkovi seji mestnega sveta glede predlogov opozicije ugotovili, da predlogi opozicije ne dajejo novih rešitev in da MOL v sodelovanju z ministrstvom že pripravlja potrebne ukrepe. Torej, velika večina točk je že v fazi realizacije, kajti novi mestni svetniki, svetnice očitno niti ne vejo od tega poučevanja ne za uporabo računalnikov za starejše od 55 let, ta projekt traja že 14 let, od tega, da imamo, koliko imamo študentov medicine in koliko imamo študentov zobozdravstva. Župan Zoran Janković svetnikom odgovarja, da so za težave v zdravstvu krivi drugi. Še naprej pa podpira direktorico zdravstvenega doma Ljubljana Antonijo Poplas Susič. Prav tako se upira predlogu, da bi za ljudi brez osebnega zdravnika ustanovili informacijski center. Da ta skrb za razvoj primarnega zdravstva traja že dolgo
In tudi po mnenju zdravstvene stroke, jaz sem bil z dr. Švabom in z njegovimi prodekani prejšnji teden, soglasno pravijo, da na področju medicine, primarne medicine, družinskega zdravnika je dr. Poplosa vodilna strokovnjakinja. Zahteve za menjave vodstva ZD Ljubljana so na seji preslišali, saj bi s tem, kot so povedali, posegali v pristojnost sveta zavoda, ki je samostojen. Za menjavo vodstva zdravstvenega doma je predtem predlagal že minister za zdravje Danijel Bešič Loredan. Na to je sledila Jankovičeva izjava, naj direktorico ZD Ljubljana pustijo pri miru, saj naj bi bila Poplas Susičeva odlična direktorica in zdravnica. Tudi na sestanku v hiši, ki smo jih imeli skupaj z sodelavci iz nemedicinskega dela, sodelavci iz medicinskega dela, se pravi vodje posameznih enot, trdim, da je razpoloženje dobro. A javno dostopne številke govorijo drugače. Še pred časom je bilo v Ljubljani pacijentov brez opredeljenega zdravnika okoli 19 tisoč, danes pa je ta številka narasla na vrtoglavih 31 tisoč. Direktorica ZD Ljubljana je po poročanjih medijev tudi sama pripomogla k drastičnim razmeram. Vse to pa se svetnikov Gibanja Svoboda ni dotaknilo. Tudi ljubljanski župan zavrača kakršnokoli odgovornost za nastalo situacijo. Te so bili neki sklepi, ki so pravzaprav zakonodajno nemogoče. Mestni svet, ne župan, ne more dati nalogo svetu zavoda za razrešitev direktorice, vtika se v delo, ker mu zakon ne dovoljuje, lahko pa, poudarjam, lahko pa razreši 5 članov mestnega sveta. Nekdanji minister in trenutni podžupan Ljubljane Boštjan Koritnik je tako predlagal razrešitev Matjaža Vedeta iz sveta ZD Ljubljana. Vede je član sveta ZD Ljubljana, ki se je na zahtevi za sklic izredne seje mestnega sveta Ljubljane podpisal pod predlog za razrešitev direktorice. Glede na to, kaj je bilo sprejeto včeraj v proceduralnem predlogu podžupana Koritnika, čeprav je obstajal tudi to, da lahko sprejmemo včeraj tu, glede na to, da omogoča nam statut, da glede na te seje, ki niso bile druge odbori že formirali, tudi to naredimo, sem se odločil, da ta predlog prepustim KVMI-ju in bomo na naslednji seji prišli z predlogom ali razrešitve in nadomestnega člana ali članice. Na to je na izredni seji mestnega sveta prišel čas, da o predlaganih ukrepih začne razpravljati opozicija. To je efektivno preprečil še en od številnih podžupanov ljubljanske občine, svetnik iz vrst Gibanja Svoboda Samo Logar, ki je po izrečenih argumentih koalicije ugotovil, da je bilo dovolj razprave in da proti argumentov tistih, ki so sejo sveta sploh sklicali, ni treba poslušati. Seja mestnega sveta se je tako zaključila, ne da bi se argumenti tistih, ki so jo zahtevali, sploh slišali. Pri vsem skupaj se zastavlja vprašanje, ali svetniki in svetnice koalicije sploh razumejo namen volitev v občinski svet in vlogo opozicije. Volitve predstavnikov ljudstva se tudi na lokalni ravni izvajajo zato, da se omogoči javna razprava o različnih idejah, ki se pojavljajo v družbi. Če te javne razprave ni, ni niti demokracije. Potem, ko je prejšnjo sredo premier Robert Golob dodobra razburil Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije s tem, ko je dejal, da se bo reforma zdravstvenega sistema začela tam, kjer so težave največje, torej pri Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije, je danes direktorica zavoda sporočila, da je v delovno skupino, ki bo pod vodstvom premijeja koordinirala zdravstveno reformo, svojo predstavnico vključen tudi Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Glede načrtov o ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja pa na Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije ocenjuje, da gre za politično odločitev. Kljub temu, da v Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije letno steče kar 4,5 milijarde evrov in se je ta številka od leta 2019 povečala za 1,5 milijarde, nam zdravstvo razpada. ZZZS je predstavil prvo grobo oceno lanskoletnega finančnega poslovanja. Podatki razkrivajo, da so bili prihodki lani od načrtovanih višji za 35 milijonov evrov. Glavnina je šlo za pokrivanje stroškov za COVID-19, se pravi ukrepe, ki jih je država predvidela, in pa manjšina teh sredstev 86 milijonov evrov pa še za pripravniki pa specializacije, za pripravništvo in specializante.
Odhodki, ki so bili od načrtovanih nižji za 25,7 milijona evrov, so bili v primerjavi s predhodnim letom večji za 556 milijona evrov. 233 milijonov smo prejeli iz proračuna za kritje stroškov povezanih z boleznijo COVID in pa za delno pokritje plač v zdravstvu. Osnova je PKP-10, ki je bil sprejet decembra leta 2021. 18 milijonov evrov smo dobili za pokrivanje polne vrednosti storitev za socialno ogrožene in pa 0,6 milijonov še za kritje materialnih stroškov za vzpostavljanje dolgotrajne oskrbe. ZZZS je lani tako nemoteno financiral pravice iz obveznega zdravstvenega zavarovanja, a s primankljajem v višini okoli 133 milijonov evrov, ki ga je pokril z lastnimi viri iz presežkov minulih let. Generalna direktorica se je odzvala na zavezo za sodelovanje pri izvedbi zdravstvene reforme, ki so jo koalicijski partneri podpisali v ponedeljek. Mi si želimo že več kot 10 let naše spremenjene vloge v zdravstvenem sistemu po modelu primerljivih avstrijskih, nemških blagajn. Kot je sporočil premier Robert Golob, je lahko zdravstvena reforma le celovita in se jo je treba lotiti v središčni točki, torej pri Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Tako da v vsakem primeru Zavod za zdravstveno zavarovanje želi nadgrajevati to digitalizacijo, da fokus samo v ZZZS je premalo, ker je dejansko za sistem delovanja zdravstvenega varstva v Sloveniji in se pravi tudi povezave z ostalimi deležniki. Glede sodelovanja pri pripravi prenove je Mlakarjeva povedala, da je v delovno skupino, ki bo pod vodstvom premijera Roberta Goloba koordinirala zdravstveno reformo, svojo predstavnico vključen tudi ZZZS. Zelo nas veseli, da je minister pri predstavitvi svojega izdelka izpostavil oziroma omenil tudi poslovanje bolnišnic. Tudi mi se strinjamo, da imamo tu še kar precej izzivov, najprej v spremembi zakonodaje, ki bo managementu javnih zdravstvenih zavodov dajalo podlago za uspešno, učinkovito upravljanje, vodenje, nagrajevanje. Glede na črtov o ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja pa na ZZZS ocenjujejo, da gre za politično odločitev. Ob tem pa bo treba nadomestiti ta vir financiranja v višini okoli 600 milijonov evrov, saj brez tega ne bo mogoče zagotavljati sedanjega nivoja pravic in storitev iz obveznega zdravstvenega zavarovanja. Glavni stavkovni odbor sindikata vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture Slovenije je danes odločil, da napovedanega protestnega shoda sindikalnih zaupnikov pred vlado v sredo ne bo. Na včerajšnjem nadaljevanju pogajanj o stavkovnih zahtevah SVIZ-a je vladna stran pogajalski skupini sindikata predstavila predlog o zvišanju plač vseh zaposlenih v vzgoji in izobraževanju ter tako izpolnila njihovo temeljno zahtevo. Predloga pogajalska skupina SVIZ-a ni sprejela, a je ocenila, da predstavlja sprejemljivo osnovo za nadaljevanje pogajanj. Glavnemu stavkovnemu odboru SVIZ-a je zato predlagala, naj protestni shod predloži in pogajalcem omogoči, da sprejemljivo rešitev najdejo za pogajalsko mizo. Konkretnih informacij glede tega v SVIZ-u ne razkrivajo, pogajanja pa se nadaljujejo naslednji torek. Odpraviti je treba zaostanke v vrednotenju pedagoškega dela strokovnega osebja v vrtcih, osnovnih, srednjih in višjih šolah, vzgojnih zavodih in dijaških domovih, kakor tudi pri univerzitetnih učiteljih, ter odpraviti razvrednotenje dela zaposlenih v plačni skupini. Policija je lani obravnavala 32.042 nezakonitih prehodov državne meje, kar je več kot trikrat toliko kot v letu pred tem, ko so jih skupaj našteli 10.198 oziroma dvakrat več kot leta 2019. Kot izhaja iz statistike, so se decembra na prvo mesto po številu spet prebili prebežniki iz Afganistana, na vrhu pa ostajajo tudi državljani Burundija in Indije. Največji pritisk nezakonitih prečkanj meje so lani beležili na območju koprske policijske uprave, kjer so zabeležili dobrih 55% vseh primerov, številka pa je več kot trikrat višja v primerjavi z letom prej.
Na območju novomeške policijske uprave so beležili nekaj manj kot 30% vseh primerov, štirikrat višja številka na tem območju pa je lani presegla 10 000 ilegalnih migrantov. Število obravnavanih izraženih namer podaje prošenj za mednarodno zaščito se je v primerjavi z letom 2021 povečalo za več kot 450%. Skupaj je bilo namreč lani izraženih 31 447 namer, v letu 2021 pa 5 650. Slovenski organi so sicer lani obravnavali tudi 7 557 vlog za začasno zaščito, med katerimi so bili skoraj vse sprejete od državljanov Ukrajine. Sklep vlade, ki je prejšnji teden napovedal združitev Muzeja slovenske osamosvojitve in Muzeja novejše zgodovine Slovenije v nov javni zavod, je dvignil veliko prahu. Kulturna ministrica je kot razlog za to navedla pomisleke stroke, da ni ustrezne muzejske infrastrukture in da je čas epidemije pokazal potrebo po modernizaciji programov muzejev. A s tem se v Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve ne strinjajo in napovedujejo, da se bodo proti temu borili. Zaradi združitve muzejev pa so v Novi Sloveniji odločeni proti ministrici vložiti tudi interpelacijo, ki bo v kratkem pripravljena. Poglejmo. Združitev Muzeja slovenske osamosvojitve in Muzeja novejše zgodovine Slovenije v zavod, ki se bo ukvarjal z novejšo in sodobno zgodovino Slovenije, dviga veliko prahu. Zato Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve temu sklepu vlade ostro nasprotuje. Jaz sem sodeloval v treh slovenskih vladah in jaz takega oblastnega lomastenja in grobega uveljavljanja politične sile še nisem doživel. Osamosvojitev Slovenije je bilo edinstveno dejanje sodobne slovenske zgodovine, kar ni le zadeva desnice, kot bi to nekateri želeli prikazovati. Zato mi gre, se ne bom zatikal v detajle, mi gre najbolj na živce in me tudi najbolj preseneča, da želi ta vlada osamosvojitev odigrati kot element dodatne slovenske polarizacije. Ta polarizacija ne bo škodovala samo vsej Sloveniji in ne bo prizadela samo tistih, ki so bili pripravljeni dati vse za slovensko svobodo, ampak bo imela posledice tudi za samo vlado. Odločitev kulturne ministrice in Golobove vlade pa kaže, da gre za udarec po slovenske osamosvojitvi. Če vlada svoje odločitve ne bo spremenila, bo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve pričelo izvajati akcijski načrt v obrambo samostojnega muzeja in osamosvojitve same. S tem, ko je napovedala združitev dveh muzejev, je ministrica napovedala in storila več, kot ji pripada in kot je dovoljeno. Celo več, kot je naredil katerikoli minister v času socializma. Poigrala se je z državo in samo odločbo slovenskega naroda, to se pravi plebiscita. Tu ne gre za racionalizacijo in podvajanje zbirk, ampak za politični ukrep aktualne vlade, ki meri na depolitizacijo in prevzem zgodovine. Za tem prevzemom se skrivajo še druga vprašanja in jih bom nekaj naštel. Prvič, ali je bila osamosvojitev nadaljevanje zgodovine po drugi svetovni vojni in je vse isto? Drugič, ali osamosvojitev pomeni začetek nove slovenske državne zgodovine? Tretje, ali Slovenci sploh potrebujemo svojo lastno državo? Četrtič, ali je mogoče pričakovati, da bi bil Združeni muzej podvržen novi selekciji gradiv oziroma eksponatov? Proces osamosvajanja vključuje celotno prehojeno pot neodvisne Slovenije, od demokratizacije, prvih večstrankarskih volitev do vključenosti tudi vseh delov političnega telesa, vstopa v Evropsko unijo, NATO in Schengen. In to ni dejanje ene ministrice, to je odločitev vlade. V slovenščini se ta termin imenuje izbris. To, kar je storila vlada s to svojo odločitvijo, je zgodovinska napaka. Poteza koalicije je neprimerna, nedostojna, nezrela in politično nesprejemljiva. V zgodovini vsakega naroda obstaja čas, ki ljudi tako poveže, da dosežejo svoj največji cilj. V času plebiscita si je slovenski narod dejansko edinokrat v svoji zgodovini pisal sodbo sam. Slovenska osamosvojitev, ko so bili vsi enotni, si zasluži dostojno obeležitev. Vlada bi namesto ukinitve lahko storila naslednje. Zdaj, če bi šlo pri motivih vlade za bojazen, ne, kot pravijo, da bi ta muzej slovenske osamosvojitve, ki ga je ustanovila neka druga vlada kot pa ta,
da bi ta muzej enostransko prikazoval to obdobje, vladamo vse pristojnosti, da menijo vodstvo. Ne, nismo naredili tega. Ne, oni niso ukinili vodstvo, zgolj vodstvo, oni so ukinili institucijo. Na očitke se je že odzvala tudi kulturna ministrica. Predvsem je treba res poudariti, da tukaj gre za navadno manipuliranje z tem, da se gre za kakršnokoli ukinitev, gre za združevanje dveh javnih zavodov, kjer ostanejo vsi programi enaki, zaposlitve, načrt dela in tako naprej. Postavlja pa se vprašanje, zakaj združiti omenjena muzeja in ne tudi ostalih, ki nosijo enako ali podobno ime oziroma predstavljajo podobno tematiko. Nad Sredozemljem se nahaja ciklonsko območje, ki počasi slabi nad zahodno in srednjo Evropo, pa se krepi območje visokega zračnega tlaka. Od severovzhoda priteka nad naše kraje malo manj hladen in še vedno vlažen zrak. Po kratkih oglasih ne zamudite napovedi, kakor tudi zanimivosti o nekoliko nenavadnem španskem običaju. Jutri bo na Primorskem sprva delno jasno, popoldne se bo pooblačilo, pihala bo šibka burja. Drugod bo oblačno, občasno bodo še padavine. Po nižinah bo po večini deževalo. Najvišje dnevne temperature bodo od 1 do 5 na Goriškem in ob morju do 10 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo suho vreme, le na jugovzhodu bodo v sredo še rahle padavine. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja. Nad severnim in osrednjim Sredozemljem je ciklonsko območje, nad severozahodno in srednjo Evropo pa območje visokega zračnega tlaka. Od severovzhoda priteka nad naše kraj je malo manj hladen in vlažen zrak. Lepo pozdravljeni spet nazaj v novicah. Nekateri turisti Španijo obiščejo zato, da bi se udeležili vsakoletnega obmetavanja s paradižnikom, prebivalci enega izmed mestec na zahodu te države pa so za svoje običaje izbrali nekoliko drugačno zelenjavo. Osebo, ki si mora poleg pisanega kostuma nadeti še zaščitna oblačila, obmetavajo s precej večjo in tršo repo. Poglejmo. Prebivalci španskega mesta Piornal so se nedavno zbrali v središču naselja, kjer je potekal prav poseben festival, za katerega je značilno metanje repe. Meščani z omenjeno zelenjavo obmetavajo rogato figuro v pisanem kostumu, ki s palicami udarja po majhnem bobnu. Liki so domačini nadeli ime haramplas, saj naj bi to spominjalo na španski izraz, ki pomeni zgrabiti ali ukrasti. Eni pravijo, da je haramplas tat, ki je kradel kokoši in krave. Ljudje so ga pregnali tako, da so van metali kamenje. Drugi pravijo, da gre za demona in da njegova maska z rogovi simbolizira hudiča. Ljudje van mečejo repo. To sta glavni razlagi, toda pravega izvora te zgodbe ne pozna nihče. Festival, ki ga vsako leto organizirajo 19. in 20. januarja, središče naselja privabi na stotine gledalcev. Udeleženci na enem samem dogodku porabijo več ton repe, ki jo z veseljem mečejo proti osebi v barvitem kostumu. Občutki so zelo globoki. Na to se pripravljamo več mesecev. Preplavi nas veliko občutkov. Tradicija je nekoliko brutalna, toda hkrati je tudi zelo čustvena. Moški, ki želi postati tako imenovani haramplas, si najprej nadene posebna oblačila, ki ga zaščitijo pred udarci. Repa, ki jo vanj mečejo gledalci, je precej trda, zato kostum danes sestavlja tudi zaščitno naglavno pokrivalo. Čez zaščitni sloj si sodelujoči na to nadene pisano jakno in hlače, sešite iz različnih tkanin. Vsi vaščani že kot majhni dečki živimo s to tradicijo. Ko se rodimo, vemo, da bi radi postali harampijas. Vedno se bomo oblačili v kostume, to vedno počnemo s ponosom. Čeprav je obmetavanje z repo včasih tudi nekoliko boleče, so lokalni prebivalci povedali, da je zanimanje za sodelovanje na dogodku vedno zelo visoko. Festival pa v mesto vsako leto privabi več gledalcev. To so bile večerne novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Vabimo pa vas, da še naprej ostanete v naši družbi in si ogledate oddajo Kdo vam laže z Borisom Tomašičem in zmeraj aktualno temo dneva z Aleksandro Jug. Nasvidenje.